kot tako rekoč zelo velik. Tudi takrat sem bil ponosen, da sem lahko šel svojo domovino braniti. Ne. Danes sem pa tudi ponosen, da imamo res svojo zastavo, svojo domovino in svoj denar, tako rekoč. V tistih trenutkih se je tudi v svetu nekaj dogajalo, ne. Ravno tako se je v renki Jugoslavije, ne, in slovenski narod je v tem trenutku izkoristil svojo možnost, da se odcepi od nekako neuspešne države in se osamosvoji ter svojo zgodovino samostojno pelje dalje. In sem se pač udeležil tega kot takrat mlajši. Mi je stalno v to v ponos, da smo to naredili, vendar bomo se mogli še potruditi. Ne. To je bil komaj začetek. Ne. Dolga pot je še do neke prave.